Dobro jutro, tlele sem prišel Boštjanu Kosu, ki dela rastlinjake na Orehku, je to tam zadnje vidite Jošt pa Šmaretno goro in tole jaz sem čist navdušen, bi rekel, da je inštitut za novo dobo. Zdaj me bo pa Boštjan okrog pelal pa pokazal, kva vse je že naredil, drugače pa ima lesno delavnico, tako da to je vse njegovo delo. Greva, Boštjan, okrog. Živjo, živjo sem. Evo, tukaj je ta ranček, oziroma inštitut pravi GIDI. Fakulteta. Neč, fakulteta, ja. Tukaj na začetku, če se sprehodimo, imamo krompir, dve lehe. Sicer sva dve let kompostirala te dve linije in nisva neč prekupavala, samo odflika namo videli, kva bo. Eni pa sno dajo gor. Ja, se živo zmešan skupaj. Ne. Tle so pa aronija, ne? Tole je aronija, tri komade, kjer imamo mešanco, se pravi goji, jagod, malin, robit. Tamle dole pa vreten češnja, ko je? Moram pa prav pogledati. Kivi? Ne, kaki, mislim, kaki. Mislim, da kaki, ja. Kaki, izgledaj, kaki. Kaki, tlele. Se pravi, tole vrsta goja, jagod. Prve dvesta goji, ostalo je pa malina. Malina. Tle. Pa tlele je, mislim, da je robida, na vsem pa malina. Tele so še več ali manj prazne gradice, tako da bo do zdaj v teh dnevih prišlo na vrsto, tako da to je to. Tamle je v bistvu tista malo tale nadstrešek, ki je pripravljen za paradajz, ki bo pač tok pogoji zadoščal, da gre ven. To sta pa te osnovne dve kupole, rastlinjaka kupola sta, sta pa osnova tega. Začetek inštituta. Začetek tega vrta, ja, tako da pa se pa počas razvijal pa v kurang, pa v to manjšo kupolo, petmetrsko. Tam na unle konci je pa bolj kompostiranje, oziroma za enkrat se še učimo kompostirati. Bila še tele vodne objekte pogledati? Pošla pa v rastlinjake. In jezerček, ki ima v bistvu funkcijo kot nek zbiralnik vode za namakanje. To je v bistvu rastlinska čistilna enota. Sta dva jezerčka povezana na vrh z prelivom. Tesen je v bistvu polhen gramoza. Vspod je drenažna cevna vita. Pa prek pumpe potem zadeva prečiščena pri dekele. Glavni pri izvedbi tega ribnika je bil pa Matjaž Zupančič, vrhunski strokovnjak za takale zadeve. Vrtni mojster, ja. Vrtni mojster. Tam se pa dela kupola še. Tle se pa še ena kupola bo postavila, tle sta še dve gradnice, tam je kombinacija korena pa čebule. Korena pa čebule. Ja, tako da, to je to. Gledamo pa še tele dva osnovna rastlinjaka, pogledati neki žirase. Tlele bojo gotovo kumare, ali kaj? Tlele bojo kumare, ja. Za tele dve grede se ima seznam narejena, ampak ni vse v glav. Ja, ja, velike stvari. Te dve kupole sta poglobljene zaradi v bistvu energije, same ogrevanja. Je kakšna stopina več. Pozim znotraj, tako da, v glavnem, prva zima imem in zadeva se obnese vrhunsko, ne. No, tudi smo imela, v bistvu, v zelenave trgovini smo kupovala, to je pa v bistvu. Samo skrba čez zimo, to je to. Pač, so samo določene stvari, ne, vse. Rasejo, levo. To je v bistvu prvo rastlinjak, ki je bil postavljen na tej lokaciji. Vse pa
Zunanje je visoka greda, ja, pa še notranji kolobar, pa na sredini je prostor. Takole. Tle bo najboljši posnetek. To je to, gor je en tak podest za izdelavo teh sedilnih kock, planc in tako naprej. To je to. Ja, če pa se pravim, ta kupolasti rastlinjak ima en kup enih plusov, mogoče edin minus, res investicija sama, ampak je pa plusov pa ogromno, kar se tiče kroženja zraka, izkoristek prostora glede na volumen, ga je največ, v bistvu je pa to najtrdnejša konstrukcija, sploh kdajkoli pogruntana v gradbeništvu. Kupola oziroma velp in omogoča največje premostitve brez stebra, brez dodatne opore. Boštjan to vse od Dolavanc naredi na Orehku, greva še drugo kupolo pogledat. No, takole se pride noter. Zelo akustična tudi, sploh če greš tlele na sredino, je zelo zanimiva stvar. Ja, je pa še en rastlinjak, sicer malo nižji od unega prvega, kaj noter bo tudi več ali manj paradajz, posejen pa na sredi figa. Voda. Ja, kaj priporočaš vrtnarjem bodočim, imaš? Ja, ne začneje vrtnart. Ne začneje vrtnart. Bilo kako. Koliko časa rabiš, da izdelaš eno takole kupolo za tistega, ki bi se odločil, da bi... Ja, zdaj rok dobave, sicer zdaj le šele jesen, ne, ampak drugače pa sama izvedba kupola tam en teden do 10 dni za me. Zdaj pa bo... Bodoči kurenk, oziroma kurenk je že, sam še kurni. Kure še ne. To si tudi ti naredil sam. Ja, malo poslikati. Tle je vse ročno delo. To je macesen? Vse je macesen, ja. Vse je macesen. Spalnica, valilnica. Fitne sobe pa zune. No, takole, vidite. Mojster čez les, je rekel moj prijatelj. Tlele pač bojo buče nasojene na tel gomil. Zdaj še polna plevela, ampak jo bomo uštimali nizke gredice. Pa še... No... Tukaj smo pa še 5 metrov prikupila z zunanjo gredico. To je pa v bistvu ena taka... Ta je pa otroška, a? Sopca za meditacije. Za vse, za meditacijo in tako naprej. Te noter ima pa zdajle aferončke nasajene. Zunaj in na zunanjem obodu so bolj dišavance, jagode. To Boštjan si je naredil svoj raj. In prav, da je pomaga drugim ljudem, da jim odpira zadeve, da jih uči, ampak ni nekega zanimanja za raj še. Ampak imamo v Sloveniji enega človeka, ki ve, kako se naredi raj, evo. Mislim, enega. Tle ga imamo v Kranju, Boštjana enega. Verjetno so še kje drugi. Najdete ga na naslovu, Boštjan, kar povej tvoje podatke, če te bodo hotel kontaktirati. Jaz bom to objavil, pa ne se širi. Ja, najdete me na Orehku, telefonske pa 040-734-586. Evo, vidite. To je to. Pa lep dan vsem. Naprej. Srečno. Srečno v raj.